je zdaj super, ker priješ do konja, malo močnej z rokami v konja, da te bo više ugrinal. Jaz vem točno, kaj moram narediti, kako moram iti, ampak kaj gre vse tako hiter, pa kaj priješ do konja, pač to vse pozabiš, narediš avtomatsko. Preden skočiš, kaj greš, takrat je najbolj, da vse gre avtomatsko. Se pravi, takrat moraš glavo izklopiti in takrat se postaviš in greš in pustiš telesu, da naredi svoje. Jaz se v tej dvorani domače ful dobro počutam, zato tudi mi je tukaj najbolj trenirati.